Sam sem obiskoval gimnazijo v Črnomlju, srednjo šolo in moram reči, da še vedno bom trdil, da je to bila najboljša izbira za mene osebno in tudi za mojo nadaljno karijero. Hvala, sem srednjo šolo Črnomelj, program ekonomski tehnik. V srednji šoli Črnomelj sem obiskoval 4-letno strojno šolo. V srednji šoli Črnomelj pa sem obiskoval program strojni tehnik. Glavno, takrat smo se selili v novo srednjo šolo v Vloko in vem, da smo fantje posadili drevesa okoli šole, ampak ne zaradi nekega velikega in velike ljubezni do dreves in narave, ampak zaradi tega, ker nismo rabljeni v šoli. V bistvu na srednjo šolo Črnomelj imam same lepe spomine. Profesori so bili super, sošolci so bili super, vedno smo imeli kakšne izlete, res super. Če bi pa mogla izpostaviti en najlepši spomin, bi pa izpostavila to, da sem tam spoznala fanta, ki je bil moj sošolc. Letos bo pa postal tudi moj mož. Od srednje šole mi je veliko spominov ostalo. Takšne in drugačne ekskurzije, športni dnevi, ples na šoli. Najbolj se mi je vtisnilo v spomin strokovna ekskurzija na Sea Acron Jesenice. Ker nismo imeli neke standardne malice predvidene, smo sabo vzeli suho salamo, čebulo, špeh in kruh. In smo sred Jesenic na pragu avtobusa narezali malico in pojeli. Srednja šola Črnomelj je prava izbira, kot sem rekel, že zaradi tega, ker je to majhna šola, ker je manj čustvenih konfliktov kot v velikih šolah, predvsem za dijake, ki prihajajo v velika mesta, velike sredine, so to kar veliki stresi. Tu pa si vseglih prihraniš kar nekaj teh čustvenih konfliktov in se mi zdi, da je to odraščanje manj stresno in zaradi tega bolj zdravo, predvsem pa ne pušča ran, ki bi kasneje lahko komorkoli bile ovira za njihovo nadaljno kariero. Srednja šola Črnomelj je prava izbira, ker je v domačem kraju. Blizu doma smo, popoldne imamo res en kup časa za razno razne aktivnosti, druženja in se mi zdi, da je to res ena velika prednost. Za mene je bila srednja šola Črnomelj prava izbira predvsem zaradi bližine, predvsem zaradi tega, ker sem spoznal veliko prijateljev, ki so iz okolice, ki se še danes z njimi vidimo. Druga stvar, vse obšolske dejavnosti, ki so se dogajale na šoli, si šel lahko domov, si lahko pojel normalno, pa šel spet nazaj, pa si spet za 15 minut na šoli. Tako da je ta bližina me res, ta je bila prva, ki me je prepričala, da sem se odločil za srednjo šolo Črnomelj. Srednja šola ponuja veliko znanja, izkušenj in pa dobre prakse. Meni osebno je vse znanje prav prišlo na dodiplomskem študiju in sedaj na izrednem podiplomskem študiju v Novem mestu. Če dijak ve, da bo nadaljeval na visoki šoli, potem zatem, ko se vpišeš v gimnazijo, nekako odložiš odločitev, katero smer, kam se boš usmeril, zaradi tega si vzameš še 4 leta časa in se mi zdi, da takrat je pa odločitev bolj trezna in bolj temeljita. Svetovala bi jim, da naj se za srednjo šolo odločijo na podlagi tega, kaj sem povedala prej in ne na podlagi tega, kam bojo šli ostali prijatelji. Vsem devetošolcem bi rad povedal to, da se odločijo za srednjo šolo po svoji izbiri, to, kar njih zanimi, nima najbolj. Kolikor imate radi domače okolje in ste strojnik po duši, bo srednja šola Črnomelj prav zagotovo prava izbira. Ponuja veliko dobre vsebine in velik poudarek daje na prakso, kar je dobra osnova za nadaljno poklicno pot.